Trajnostnim razvojem razumemo trajanje razvoja in napredka. Trajnosti ne razumemo samo v okoljskem smislu, v smislu varovanja narave in podobno, ampak tudi z vidika demografije, tehnološkega razvoja, socialne stabilnosti, konkurenčnosti in ne nazadnje tudi finančne vzdržnosti. Trenuten razvojni model, če ga Slovenija sploh ima, ravno iz finančnega stališča ni trajnosten, pa ne vam zadevo demonstriram. Ne? Tole je 100 evrov. Toliko za vsakega Slovenca, od dojenčka do starca, mesečno v državni blagajni zmanjka. 100 evrov manj bi moral vsak Slovenec mesečno prihraniti, da bi izravnali državno porabo. In ključno razvojno vprašanje seveda je, kako prihraniti teh 100 evrov. Namreč teh 100 evrov pomeni za štiričlansko družino 400 evrov in lahko si mislite, kako bi s 400 evrov manj neka družina živela. In če ima nadpovprečno plačo, to ni 400 evrov, je mogoče 600 evrov ali pa 1000 evrov. 50 od teh 100 evrov moramo prihraniti, 100 evrov moramo pa zaslužiti več. 50 jih bomo dali državno blagajno, 50 jih bomo dali pa v žep prebivalca. Zato potrebujemo razvoj, da bomo plačali dolgove, ki so bili narejeni in da bomo začeli živeti s sredstvi, z denarjem, ki ga zaslužimo, ne pa, da si bomo stvari sposojali.